še vedno embargo proti Rusiji in vse ostale zadeve. Slovenija se pač drži. Kakšen je položaj Slovenije v tem trenutku? Jaz lahko ocenim, da je položaj Slovenije v Rusiji v redu. Veste sami, da kakšnih zgodovinskih razmer za mir ne gojijo proti nam. Tudi glede sankcij, ki jih pač Slovenija podpira. Rusi to cenijo, ker pač imamo s njimi odkrit pogovor. Kaj pa strateške zadeve lahko komentirate? V bistvu recimo, kaj zvem, zaostritev s Turčijo? Ne bi komentiral. Ne bi komentiral. Pa se, kako ocenjujete položaj Rusije, glede na nektere analize, da bo Rusija razpadla na štiri dele ameriške? Težko bi to komentirati, ampak vendar si ne predstavljam, da bi lahko Rusija razpadla na štiri dele. Ne glede na to, da se trenutno nahaja v delni gospodarski krizi, je vendar precej zelo stabilna država. Kakšno je? Ja, gospodarsko sodelovanje se je z rusko krizo in delno tudi sankcijami seveda se je zmanjšalo. Ne. Vsa naša podjetja, ki so, mislim, da je za okolj 30% da se je zmanjšala medsebojna menjava, ne. Ampak vendar je naša podjetja, tista, ki imajo že dolga leta predstavništva, pa ki jim je Rusija strateški trg, ne glede na trenutne težave, ostaje. Lahko rečem, da se to ponavlja zgodba iz leta 98, ki je bila Rusija defaultu, ne, in vendar je podjetja, ki so takrat ostala, ne, so pač v naslednjih letih to profitirala. Ne, in jaz kaj mislim, da se bo tudi zaključek te zgodbe nekako ponovno. Težko bi komentiral. A se morda pripravlja, ne vem, je Rusija pripravljena tri sankcije, ko je v njih še okrepil statično, ker videli smo, kako je rešlo, recimo, primeru Turčije. Vendar je zgodba glede Turčije, pa EU-ja se precej razlikuje. Se strinjam, ne bi mogel komentirati. No. Lansko leto je bil predsednik vlade Medvedjev. Imamo potrditev, da bo metropolit Ilarion prišel, to je pač zunanji minister Ruske pravoslavne cerkve. Zdaj pa na 100. obletnico nekako razmišljamo tako, ne, da najmanj, kar je lahko enak nivo, kot je bil lani.